nikoli več ne bo ustal. Ne danes. Ne katerkoli drug dan. Linda je videla volka. Od kdaj na Nizozemskem potrebujejo nemškega šefa supermarket? Sledove je pustila. To pomeni, da je žival. Vsakič pusti sledove. Ja, v redu je, na. Jozef, sveže urezan čez boke, je še krasna gor. Poglej, no, lahko pogledaš. Ja, se. Vsak lahko pogleda. Tri kile sem že shujšal in še opazila nisi. Rad bi se kdaj normalno pogovarjal, kot včasih. Nastopamo naravni rezervat. Nacionalni park. Biosfera! Ljubim te ne zato, ker si mladoletna. Kratko malo, ljubim te. Če bi bila starejša, bi bila enako. Življenje bi bilo lahko tako lepo. Ne bom se ganila od tukaj. Čakala bom, dokler ga ne najdete. Vi bi rade ostali? Če vam njim na dlego rade bolje, hvala. Rainer zateguje? Zateguje? Mi stiska vrat, mi zapira dotok zraka, prstom ne morem dobiti, pod ogrlico ne morem se iznebiti. Mi stiska grlo in takrat mu z vso močjo zabijem komovcu trebuh. A se vam zdi, da je bilo neumno od mene? Povejte odkrito. A se vam zdi neumno? Moram premisliti. Vašemu bratu sem dal denar, Linda, svoj denar. Mu ga zaupal za oplemenitenje. Spoznal se na to. Hotel ga je naložiti zame. Naložbeno življenjsko zavarovanje z zajamčenim donosom in tako naprej. Nič ilegalnega, Linda, nič neresnega. Folk! No, beden od nas ne more nazaj. To je strašno. Napaka je bila. Denhard, tvoja velikodušnost je bila napaka. Stari šef je bil kratek in jedrnat. Je rekel, nismo mi prevzeli Nizozemca, Nizozemc je prevzel nas. Nazadnje. Zdaj prepozno. Če bi bila tih in nič rekla, in nič sprašvala, in ne hotla nič vedeti. Kdaj bo spet prišel? Ne vem, papa. Prav, potem bo šla pa mi dva tja. Na Japonsko. No, zdaj si pa smisel, kakšen dober izgovor. Tisočkrat boš še pobit, tisočkrat boš še ustal, boš naprej cele noči obupoval. Ko udaril boš ob dno in nebo bo previsoko, te bo kdo prijel za roko, da boš pil naprej. Zapojem sonce kot mlač kržal, ki se prebivje skozi mrzlo zimo, kot srečni stari vojaki. Zdaj, ko je vojna mi,